Avtorica razstave Vlasta Dejak je prikazala poudarke iz življenja Posavcev od leta 1900 pod Habsburžani do leta 1950 v Jugoslaviji. Na tej razstavi smo posebej izpostavili narodnostni boj na začetku 20. stoletja, društveno in družabno življenje med obema vojnama in pa gospodarstvo v Posavju med obema vojnama. Simbolično je predstavljeno obdobje Prve svetovne vojne in potres v Brežicah leta 1917. V obdobju druge svetovne vojne je poudarek na izgnanstvu in partizanskih silah v Posavju, Gorjanski četi in Kozjanskemu odredu, zaključujejo pa jo slike iz obnove nove države SFRJ. Arhitektki Poloni Zupančič je uspela zanimiva postavitev gradiva, čeprav je imela na razpolago minimalna sredstva. Zame je vsaka razstava res izziv, ker je zelo taka celostno razumevanje. Ti prostor prideš, ga nekako oblikuješ in potem pripoveduješ zgodbo. Letos se bo zgodbi po devetimi zastavami pridružil še prikaz mejnikov iz obdobja od leta 1950 do 1990.